Ok, najprej en lep dober dan. Jaz bom brez mikrofona, me slište tam od zadaj prijetno, ne? Ja. Super, ja, če me naši slišijo v zadnji vrsti, potem me tudi ostali slište. Kako ste? Ste v redu? Ste bili na posilu, predavanje bomo tam nekje do 6. ure zaključili. Malo se šalim, vse ne bo tako hudo. Pet področij varnostnih ranljivosti slovenskih podjetij, najpogostejše hekerske tehnike in kako se zaščititi od današnja tema. Na začetku, če mogoče čist na kratko predstavim, kdo in odkot sva. Sva iz podjetja Smartcom, ki v bistvu na področju Slovenije že 30 let znan kot sistemski integrator. To pomeni, vemo, kako izgledajo sviči, vemo, kako izgledajo tiste požarne pregrade, ki vas varujejo, vemo, kako izgledajo strežniki, ne, vemo veliko, veliko več kot samo, kako izgledajo stvari, znamo tudi marsikaj skonfigurirati in v 30 letih, verjamite, se je nabralo strokovnjakov cirka 60 v našem podjetju, ki nas trenutno deluje, certificiranih na različnih področjih, kasneje bom pa razložil tudi, zakaj sem vam zdaj tole povedal. No, kot je že bilo napovedano na začetku z mano, Matjaž Katarinčič, z 20 plus letnimi izkušnjami, kot vodja področja kibernetske varnosti, kar pomeni, da mi je šef, se moram lepo obnašati. In seveda dokazal tudi na nekaj področjih, da si zasluži naziv certificiran etični heker z različnimi certifikati na različnih nivojih. Moje ime, kot ste že slišali, je Boris Krajnc, v bistvu tudi certificiran etični heker. Zelo všeč mi je tale slogan, the better you become, the more you are able to hear. To boste veliko krat najdli na kakih hekerskih zadevah. Čeprav Matjaž pa ostali sodelavci bodo uvedeli povedati, da ta slogan z mano nima nič, ker to namreč pomeni, da ti še prideš v kako pisarno, večkrat slišiš, kaj te kdo obrekuje, pa tako naprej, ne. Zdaj pravijo ti, oziroma jaz, prid v pisarno tiho, to sta dva pojma, ne, se to se sliši, po mojemu glasu. Pa da ne boste mislili, da ste prišli na uro komedije oziroma uro samohvale, še mogoče naj povem samo, zakaj sem naj predstavil na tak način. Prvo, zaradi tega, ker smo oba taka letnika, v bistvu, da smo še one stare dunajske šole, ko so nas učili, da prideš pred ljudi, je dobro, da se predstaviš. Drugo, zaradi tega, ker kibernetska varnost je postala tudi tržna niša na nek način. Vedno več nas je takih, ki ponujemo storitve na področju kibernetske varnosti, vsi pa niso ravno začeli tako čisto stopoma in tako naprej. Tretja stvar, pa zato, da si boste zapomnili, kdo je imel tisto to dobro predavanje, Katarinčič in Krajnca, ne. Malce šale, gremo naprej. Agenda, o čem bomo danes govorili. Trendi kibernetske varnosti, prevzel bo Matjaž, malce vam razložil tele zadeve. Nekaj bomo slišali o zlonamerni programski kodi. Naj takoj na začetku povem tudi to. Veliko boste slišali raznih kratic, pa nekaj se ne ustrašite, ne bomo programirali, ne bomo nič takega delali. Kratice, ki so pač danes v svetu in slišite jih predvsem iz strani vaših administratorjev, sistemskih administratorjev, mrežnih administratorjev in tako naprej. Če bo na katerikoli točki kakršnakoli nejasnost, lahko dvignete roko, lahko vam jaz vprašate. No, kasneje bomo se dotaknili tudi socialnega inženiringa, o čemer je zdaj že bolj malo govora strani gospoda Hrena, kako se izognemo temu, kaj pomeni sploh hacking oziroma vdiranje v sisteme na podlagi določenih ranljivosti, kako se pred tem zaščitimo, poverilnice oziroma uporabniška imena pa gesla, ko še danes ni bilo enega govora, varnost na področju gesel, tudi o tem bomo nekaj rekli, kako se napada na spletne strani, če so vam seveda pomembne, pa kasneje bomo videli, da so zelo pomembne, preventivne ukrepe za zaščito teh spletnih strani in na koncu, to je bilo zdaj pet točk, na katere bi se osredotočili, pod šesto točko pa bomo povedali še nekaj aktualnega, kar je na hekerskem jedilniku danes. Pa pri prvi sliki, ki smo jo shekali, sicer pa, ne, se ne, malo pa isto, bo prevzel kolega Matjaž. Ja, kadar govorimo o varnosti, slogan sicer je že zelo izpeta, varnostna veriga je tako močna, kot je močan in najšepejši člen. Ampak vendar tukaj vseeno ne smemo tega pozabljati. Pravilno je, da to na nek način zavestimo in da se zavedamo, da na eni strani imamo velike investicije v informacijsko varnost, na drugi pa naš Verdejva, ki je
human error, to doma povedam človeška napaka. Ne. Če bo doma tukaj na tem področju, bo ravno on. Kakšni so pravzaprav izzivi v današnjih omrežjih podjetij? Se pravi, tako kot rastete, kar smo videli uvodoma iz številk, tako tudi dejansko imate vedno več uporabnikov, vedno več naprav v vašem omrežju. Naraščanje kompleksnosti aplikacij. Na nek način, se pravi, poleg orodij, ki jih uporabljate za vsakodnevno delo, imate tudi orodja za splet, orodja za načrtovanje prodaje, mogoče kakšen poslovni sistem. Ne? In te aplikacije niso več tako preproste, kot so bile včasih. Sploh je šla migracija iz klienta za aplikacije na neke spletne aplikacije in tako naprej. Potem imate pomankanje detekcij v omrežjih. Se pravi, kako se nekaj zgodi, sploh ne vemo, kam pogledati, kaj je bilo, kaj se je zgodilo, kje iskati. Pač vi kot nosilci neke dejavnosti, vključite vaše tehnike, rečete, da pa vsem pogled, kaj se dogaja, nekaj mi ne dela. Potem imate ročno upravljanje naprav, kar pomeni na nek način, prej smo že povedali, da jih je vedno več in več, na drugi strani pa rokomatika pomeni, da se bo treba zavzeti, pogledati in seveda to zahteva svoj čas. Težkoče odkrivanje in upravljanje težav, se pravi prav tako navezave za povečanjem poslovanja, povečanjem uporabnikov v mreži, dejansko treba pogledati, kaj pravzaprav je težava in kako se lotiti tega upravljanja. In pa neozavečenost zaposlenih, se pravi vaših sodelavcev, kolegov. Na koncu ugotovimo, da se pojavi neke vrste potreba po avtomatizaciji in pa po izobraževanju vaših kolegov. Melodija ostaja enaka. Slika prikazuje nekako Titanik se je potapil, melodija je igrala do konca, ne? Prav tako je v informacijski varnosti. Ne? Obrava pred grožnjami skozi čas ostaja enaka. Hekeri bo izmeri korak pred vami, ki si morate zaščititi pred njim. Od leta 1984 zaščita še zmeri ni dosti učinkovita. Pa tudi nikdo ne bo, vse če ne, tudi heker ne bo. Poprečne ločene varnostne rešitve v posameznem podjetju. Ne? Nekje 30% investicij v IT varnost od vašega budžeta se v slovenskih podjetjih zdi neka vrsta konstanta. V večjih podjetjih ima celo 40 plus varnostnih rešitev. Često do odkritja odtujitve podatkov je še zmeri zelo dolg, se pravi več kot 200 dni. In pa odzivno sam incident 56 dni. Kakšen je strošek, to je po svetovnih merilih, a ne nekje 3,9 milijonov dolarjev, ni pa dosti bistveno manjši tudi, kot smo videli na slovenskem trgu v pogosto mesto. In v bistvu je ravno to, da poslušamo čas za znanje zmanjšati. Ker čas je denar, na drugi način od zaznave do zajezite, pa stroški samo naraščajo. Kar pomeni, da pride do izgube podatkov, kraj intelektualne lastnine. Mogoče to se da še nekako okrpati, ampak potem imate pa seveda svetovanje ob incidentu, ukrepe, ki jih je potrebno sprejeti in pa se nad tem je pa še zakonodaja, ker z določenimi regulativami vas lahko tudi kasnuje. In se tudi mislimo ravno ta čas zaznave zmanjšati, zato da potem tudi pridemo do zmanjšanja tega časa za izmed. In ko smo napovedali že teh pet področja, kje so slovenska podjetja najbolj izpostavljena, bi se mogoče kar mogoče na to prvoga osredotožil, to je zelo namerna koda. Virusi, črvi, trojanci, bohunski programi, ste vzeli verjetno vsi slišali, še drugo ne, v javnih občilih in tako naprej, kaj to v bistvu je. Prej smo že slišali, ransomware je v bistvu neka vrsta zlonamerne programske opreme iz kriptologije, ki v bistvu grozi, da bo objavila podatke o žrtvi. Kasneje se bomo osredotočili sicer ne na en konkreten primer, ne iz podjetništva, iz privatnega življenja, ampak bomo videli, kaj pomeni v bistvu takšne izseljevanje in kako hitro lahko na tak način hekeri pridejo do denarja. Potem imamo malware, zlonamerna programska oprema, ki v bistvu ima cilj samo poškodovanja, poškodovanja računalnikov oziroma računalniške opreme, strežnikov in tako naprej.
In potem so tle še podatki, zelo namerno potaknjeni podatki za krajo podatkov in identitete. Dobimo jih pa na različne načine, že prej smo slišali, preko okuženih spletnih strani, kamor nas hekerji zelo hitro pripeljajo, preko elektronske pošte, ki je zelo, zelo ranljiva zadeva, in najdemo jih pa tudi recimo na namenoma izgubljenih USB ključkih. Mi v okviru našega podjetja izvajamo tudi varnostne preglede in v okviru teh varnostnih pregledov se veliko krat z naročnikom dogovorimo, da naredimo poizkus, kako bojo odreagirali uporabniki v podjetju, če bodo našli izgubljen USB ključek. Ponovadi na USB ključek napišemo nalepko gor in gor na nalepki piše plačilne liste pa ime podjetja. Take USB ključke raztresemo po podjetju in kaj mislite, koliko od teh USB ključkov jih roma direktno v računalnike? Od 20-ih vsaj 19 ponavade. Mogoče se najde kakva svetla izjema, ki prenese nazaj. Seveda so vsi pripravljeni aktivirati vse makroje, vse možno, sam da bi prišli do tiste Excelove tabele in pogledali, kaj dejansko not vidijo. Način dostavljanja takšne zlonamerne programske opreme je seveda 94% nekje po statistiki preko elektronske pošte, potem imamo 23% preko spleta in ostalo. Način preko kakšnih datotek vam pa zlonamerno programsko opremo dejansko dostavijo, je pa to Office dokument v 45% primerov, Windows aplikacije v 26% in ostalo 22%. Kako se zaščitimo proti temu, pa mogoče več Matjaž? Ja, danes ste že velikokrat slišali, da 100% ne zaščiteni, že je temu res tako. Ne? Ampak kar lahko pa naredimo, je pa vseeno ustrezna zaščita delovnih postaj, se pravi na nek način antivirus, antimalware, to že skoraj mora biti gora, ne? In pa čiščenje, seveda ne moreš ti zaščititi delovne postaje, ki je že okužena. Ustrezna zaščita elektronske pošte, se pravi, obstajajo neke vrste spletni prehodi, bodi si pri ponudniku storitev, bodi si v vašem lastnem podjetju, ne? Ki lahko vsebinsko preveri pošto. Iz nje recimo označijo kot phishing mail, recimo, ali pa odstrani tudi določene priponke ali pa linke, ne? Ki vam kasneje naredijo veliko preglavic. Ustrezna zaščita internetnih vsebin, kar pomeni, da se zopet poglobimo v vsebino, ki je interaktivna med uporabnikom in internetom, se pravi, kaj uporabnik išče in v primeru določenih strani, ki so okužene ali pa ki poskušajo inicirati malware, se dejansko ta komunikacija prekine. Uporabijo rešitev, kot so naslednja generacija firewallov, APT, naslednja generacija intrusion detection, prevention sistem, ne se tukaj strašati. Zdaj je aktualna naslednja generacija, čez dve leti bo še nov izraz prišel. Skratka, govorimo o požarnih pregradah, ki imajo neke vrste zavedanje tudi o aplikacijah in pa recimo v intrusion detection sistemih, ki imajo prav tako nekako posodobljeno bazo znanja oziroma možnost pogleda v neko spletno bazo, da vas obrani pred določenimi napadi, ki so že poznani. Seveda so pa tukaj še rešitve, ki temeljijo bodi si na neki umetni inteligenci ali strojnem učenju in si kasneje da s pomočjo SOA rešitev, to pomeni Security Orchestration and Response, ne, mehanizmi integrirati in omogočati, da vam tudi automatsko določene stvari počnejo na mesto vas oziroma na mesto vaših administratorjev. Socialni inženjering je kot druga taka topik. Zdaj, ko ste poslušali, Matjaža, ste verjetno poslušali požarne pregrade naslednje generacije, umejo naprave, ki skrbijo za to mestni proksi, ki skrbijo za mail pošte in tako naprej. Ne? Sej boste rekli, recimo, da ste v vašem podjetju zelo napredni, kar se tega tiče, pa imate vse to, pol ste pa zaščiteni, ne? Ne, veste, zakaj niste zaščiteni? Zato, ker imate na drug stran človeka. Ljudje smo žal najšipkejši člen gledano stališča kibernetske varnosti. Nasedemo ponavadi zaradi kakih mamljivih ponud, ki jih ne moremo ali pa zelo težko tudi zavrnemo. Hekerji pa nas prepričajo v dejanja, predvsem zaradi koristoljubja. Ne? Zdaj jaz vem, ok,
Pri vas, v vaših podjetjih, imate vse zaposlene, ki so izredno zadovoljni z svojimi plačami, nikoli noč ne pentijo, pa tako naprej. Ja, zdaj vidim, nasmeške na obrazi ni vedno tako, ne. Kaj delajo hekeri? Kaj počnejo hekeri? Hekeri tudi na raznih socialnih omrežjih spremljajo tarče, bi rekli lahko temu, določenih podjetij, iščejo ljudi, ki cele dneve po teh socialnih omrežjih bentijo, kako slab je v firmi, kako imajo do z direktorja, kako je plača nizka in tako naprej, in da bojo počas zapustili tole firmo. Kaj mislite, koliko bi jih bilo pripravljeno začetno vsotico pa izdati kakve podatke iz tega podjetja? Sploh, če imate kakve sistemca nezadovoljnega in tako naprej. Verjetno kar velika, ne? Potem strah, razkritje občutljivih informacij. Kasneje bomo pogledali primer, kako to izgleda in kako je bil nekdo pripravljen zelo veliko plačati. No, potem imamo tudi naivnost. Veliko krat smo ljudje naivni, ker najdemo na internetu kakva stvar, ker je tako cenovno ugodna, da jo skor moramo kupiti in se prebijemo tudi čez vse tiste možne klike, zahteve za nameščanje vtičnikov in ne vem česa vse, samo da pridemo do tisto cene zadeve. Ne? Še večkrat je pa največji problem nevednost. To pomeni, niso ljudje ozaveščeni o tem, kaj in kako, kaj jih lahko doleti, če nekaj storijo na robe. Socialni inženiring je v bistvu najbolj preprosta tehnika za pridobivanje. In verjamte, tudi hekeri, ki se najprej lotijo po tehnični plati, probat pridet v vaše podjetje ali podjetje nekoga ali pa banko in tako naprej, ko res tista tehnika, požarna pregrada in vse ostalo naredi svoje, potem se lotijo pa socialnega inženiringa. Ker tukaj so rezultati vedno pozitivni. A mislite, da je res tako preprosto? Jaz, ko sem se začel s tem ukvarjati, sem rekel, pa vse to malo pretiravajo tile, ki se ukvarjajo s tem s to kibernetsko varnosti. Vse ne moreš kar tako dobiti uporabniškega imena pa geslo. Pa dajmo si pogledati v naslednjem kratkem videu, če res ne morete dobiti tako na preprost način uporabniškega imena in gesla. We've heard a lot about cybersecurity lately, largely because of what happened to Sony. Companies and individuals are more concerned about the safety and privacy of their information than ever. President Obama has unveiled a number of new proposals this week to crack down on hackers, and he plans to address this in the State of the Union speech on Tuesday. And it's great that the government is working on this, but the truth of the matter is, we need to do a better job of protecting ourselves. You know, the most popular password in the United States is password 123. And as long as that's the case, we're vulnerable. So today we sent a camera out on the Hollywood Boulevard to help people by asking them to tell us their password. And this is how that went. We're talking about cybersecurity today and how safe people's passwords are. What is one of your online passwords currently? It is my dog's name and the year I graduated from high school. Oh, what kind of dog do you have? I have a 12 Papillon. And what's his name? Jameson. Jameson. And where did you go to school? I went to school back in Greensburg, Pennsylvania. What school? Hempfield Area Senior High School. Oh, when did you graduate? In 2009. Oh, it's like my cat's name and then just like a random number. Okay. And so you had this cat for a while? Yeah, she's my childhood pet. Aw. And what's her name? Her name is Jolie. Jolie. So, like a password, yours would be Jolie and then a number. Yeah. Like number one? Like my birthday. Oh, when is your birthday? June 12th. Oh, nice. And what year were you born? 95. Oh, great. So, Jolie, 6, 12, 9. 95. Yeah. Got it. So, you mean to give my password right now? No, I cannot do that. But we all want to know what it is so we can tell you if it's strong or not. Oh, my goodness. Let me think. Okay, one is Tel Aviv, yeah, 4, 6, 8, and then Israel. It's only three, but it's, you know, it's, for me it's strong enough. Ireland, 1, 2, 3, 4. Gemma, 1, 2, 3, spelled G-E-M-M-A. Well, most of them are in Italian. Oh, beautiful. Yeah, so like... Like, what's a good Italian password? My grandma's name. What's your grandma's name? Maria. Maria. So, Maria is your password? Well, yeah, now you know my password. Ja, torej zadeva je dosti preprosta, a ne? A mislite, da bi bilo kaj drugače, če bi probali tole narediti danes tele na tem semu? Šli mi ljudi, verjetno ne bilo velike razlike, ne? Mogoče bi bilo celo enako. Ja, zdaj bi vas pa sam prosil malo za sodelovanje.
A je kdo slučajno med vami dobil sporočilo od strica ali pa princa iz Kenije, ki mu je želel podariti par milijončkov dolarjev? Je kdo tak? Torej smo si vsi žlahti, ne? Vsi imamo istega strica. Ja, zadeva je taka, zdaj tisti, ki niste dvignili roke, se vsi vete, kako gre ta zadeva. Ne vem, če veste, kako gre naprej, ne? Ponovat tega rečemo, da izbriš ta element. In tole zbrišemo. Običajno je treba pa potem najprej pustiti osebne podatke, koliko smo že prej videli, ne? Osebne podatke, transakcijski račun, najboljše, če še mu date zadnje tisto 3-mesečno številko, s katero lahko plačuje, a ne? Ker se ponovat zahteva, ja, sreči ti stric iz Kenije podari par milijonov, ne? To so potem one pogodbe v Keniji, ki jih je treba overiti in tako naprej zahtevajo od vas nekaj malega denarja, ker so 4 milijone ali pa 5 milijonov se pa že splača dati jurje ali pa 2 jurje po domače rečeno, ne? No, potem se pojavijo še kakvi minimalni dodatni stroški, vi to vse nakažete in ko vi to vse nakažete, bo denar vaš. Ni denarja, kje je denar, ki ste ga nakazali za stroške, smo že slišali v prejšnjem primeru, ko je gospod iz Sicerka razložil, kam gre takšen denar. Zdaj, tale primer, ki je pa čist konkretna zadeva, ker moji prijatelji pač vejo, s čim se ukvarjam, ne, me v lanskem letu klicala en prijatelj, oziroma že 2 leta nazaj, pa me je prosil za eno pomoč. Zdaj, tega smo sami odrasli. Je kdo tak, ki med vami ne pozna spletne strani porno ali pa red kljub ali pa kaj takega? Vsi ste že slišali, a ne? Vsi smo slišali pornografske spletne strani. No in ta človek je v bistvu bil v petek popoldan sam doma, odrasel človek za računalnikom, komu je lepo, ogledoval si je spletne strani, naslednjo jutro je pa dobil tale mail. V mailu pa pravijo tako, imamo vaše geslo za dostop do računalnika. To geslo sem jaz sicer izbrisal, ker je mail originalen. Imamo vaše geslo iz vašega računalnika in smo dostopali na vaš računalnik, ko ste obiskali spletne strani, pornografske spletne strani. Imate zelo bujno domišljijo. Posneli smo vas, ne, in vaš video bomo delili med vaše prijatelji. Spodaj so bili navedeni prijatelji, ki so jih dobili po vsej verjetnosti na Facebooku. Seveda bomo ta video izbrisali, če nam nakažete 5000 dolarjev v Bitcoinu. No, človeka je bilo tako strah, da je naslednji dan nakazal 5000 dolarjev v Bitcoinu. Šele na to je začel spraševati, kaj naj naredi, kaj lahko naredimo. Moje prvo vprašanje je seveda bilo, je kdo ti pa zdaj garantira, da bojo tale video izbrisali in bojo biti un efekt. Ne, kaj je naredil? Ja, v bistvu je šlo samo za sosledje dogodkov, ki so se fajn poklopili, eno dan zvečer je bil prej sam, bil je na pornografski strani, naslednji dan je slučajno dobil pa tak med in je šlo 5000 dolarjev. Seveda, marsikdo od nas bi bil pripravljen plačati, če ne vemo, zakaj pri take stvari gre in v tem nismo ozaveščeni. Kako pa izgleda phishing? V okviru naših varnostnih pregledov, seveda naše stranke izvajamo tudi varnostne preglede, tako imamo phishinge, ker testiramo, kako se odzovajo zaposleni, kar lahko recimo naredimo tudi v vašem podjetju. In ko smo že prevideli, kako se naredi lažna domena, kako se lažno predstavimo, ne, ponavad igramo na moto sistemskega administratorja tistega podjetja in se predstavimo v njegovem imenu in napišemo, ker smo imeli težave z elektronsko pošto, vas prosimo, da se ponovno prijavite preko vmesnika in preverite, če vaš dostop deluje. In zdaj veste, ali pa če se v imenu direktorja predstavite, ne, pa sem svojim zaposlenim, pošljete. 25-30% uporabnikov podleže slabše pripravljenim phishing testom. To pomeni, da dobimo 25-30% uporabniških imen in gesel od elektronske pošte. Kar pomeni, heker na tak način pride v elektronsko pošto, bere korespondenco, se po potrebi vključi, podtakne tudi svoj transakcijski račun in denar iz podjetja odide. V preteklem letu smo bili priča v 3 podjetjih, kjer je na tak način odšlo denarja v 6-mesečnih številkah. Torej, je treba biti previden. Postopek izdelave takega lažnega portala za hekerja pomeni 15-30 minut, kot je bilo že prej omenjeno, par YouTube video, pa nekaj navodil na internetu in se hitro lahko tako domeno izdela. Seveda igramo potem tudi na nakup lažne domene. podjetje.si, mi dodamo ali pa kupimo domeno podjetje.eu. Kdo od vaših zaposlenih pa ve točno,
kakšno domeno vse imate zakupljeno, sploh če je specifično ime podjetja spremljeno. Ne? In potem ljudje nasedajo rade. No, zdaj, če v domeno lahko kupi vsak od nas, to verjetno veste, ne? Katerokoli domeno, če je še prosto, lahko kupimo. Torej, če ima kdo željo pošiljati kakšne plačilne naloge, mnzpolicija.si je še prosta. A ne? In verjamte, da bomo imeli kar nekaj odziva, pa nekaj plačil, sploh, če dobite iz mnzpolicija.si elektronsko pošto, da morate nekaj plačati. No, tako zgledajo vaši, oziroma ponarejeni portali, naj si bo Outlook, naj si bo Facebook, kako se pa izognemo temu, pa mogoče nekaj Matjaž. Lahko zmanjšamo ali obilimo posledice. Se pravi, nekaj vrste priporočil, da primer pravi 10 things to watch, a ne tega je na internetu pravo morje, prav tako smo že prej kolega iz sicer, pa slišal tudi oni ozaveščajo. Ravnanje z gesli ter uporaba dvofaktorske autentifikacije. Ja, zakaj? Zato, ker če vam že ukradel geslo, imate še zmeri tisto, kar imate pri sebi, na primer token, ala Google Authenticator, ala ne vem, N-Secure ID ključek, kar pomeni, da morate ob tistem prijavnem oknu vnesti v naslednjem koraku še ta token. Kompleksnost gesla, kako sestavimo geslo, tukaj je kar nekaj priporočil, nekaj, ki bomo spostavili v nadaljevanju. Kompleksnost pa predvsem zato, da če hekerji z brute force metodo poskušajo dognati, kakšno je vaše geslo, pomeni, da če so uporabljali posebni znaki in če je geslo dovolj dolgo, se pravi nekje priporočilo nad 14 znakov, bo do tega podatka zelo težko prišel, se pravi mu povzelo veliko časa, govorimo o mesecih. In pa seveda, kar je najpomembnejše, ozaveščanje vaših uporabnikov. Zdaj pa prejdemo na naslednjo temo, ki se je reče hacking. Vsi ste slišali, da govorimo o hackerjih, vsi ste slišali, da govorijo vaš čas o nekem hackingu. Kaj to sploh v resnici pomeni, nek hacking, kaj to pomeni? Vdiranje, recimo, vi imate svoje podatke shranjene na nekih strežnikih in tako naprej. Ne? To so sistemi, ki morajo imeti, oziroma vsaj morali bi imeti, kar se da posodobljene varnostne podatke, oziroma celotni sistemi bi morali biti posodobljeni in tako naprej. Ampak, ker vaš sistemski administrator ima preveč dela, ali ker je malo celen, ali ker ni obveščen, da je bilo dobro vse to posodobiti, se zgodi, da imamo sisteme brez varnostnih popravkov. Taki sistemi so seveda lahko povod za to, da hekerji hitr najdejo po domače rečeno kakšno luknjo, preko katere lahko vderejo z sistemi. Odprti servisi za dostop preko spleta. Vi imate recimo neko spletno stran, spletno trgovino, do katere dostopajo uporabniki preko nekih servisov. Zdaj, veliko krat se zraven teh osnovnih servisov znajdejo še določene stvari, ki so ali pa tudi niso nujno potrebne, ki jih administratorji včasih pustijo odprte. Zdaj, to sicer ni vaša stvar, da vi to veste. Ne? Je pa dobro, da veste, da to obstaja, da mogoče malce svoje administratorje strežnikov in omrežje poprašate, a imamo mi to vse spozaprto, a imamo mi to vse tako, kot mora biti. Potem so seveda pozabljene nastavitve in časov testiranja. Prej smo videli lepo oddaljeni dostop, ki ga je prikazal gospod iz Sicerta. Tak oddaljeni dostop ni ravno splošna praksa, da bi se dostopalo do podjetja, ampak včasih je neizogibno in pač sistemski administratorji na požarnih pregradah odprejo možnost za tak dostop. A mislite, da jo vedno tudi zaprejo potem? Ne. V lanskem letu smo bili priča, ne igra vloge kje, ampak bili smo priča, ko je bil nekaj časa tak dostop odprt in so hekerji izkoristili to, zato da so prišli do sistema in zaplenili vse podatke. Zero day ranljivosti, brute force, DDoS, ne? To so stvari, za katere ste že slišali. Mogoče, če omenim bolj zero day ranljivosti, to so tiste ranljivosti, ki se pojavijo, ker hekerji vedno vemo, da iščejo nove in nove ranljivosti. Danes najdejo za nek sistem neko ranljivost in do takrat, ko se napiše popravek za to ranljivost, to je ranljivost, imenujemo zero day ranljivost. In v tem času, ne, se veliko krat zgodi, da hekerji to lahko izkoristijo. Brute force je v bistvu poizkušanje raznih kombinacij za pridobivanje vaših gesel. DDoS, distributed denial of service, pa pomeni, da se vas je konkurenca ali pa nekdo mogoče lotil na tak način,
da onemogoči delovanje vaše spletne strani. Darknet, o tem bi lahko govorili recimo veliko, veliko časa. Je bilo današnje predavanje skoraj premalo. Na darknetu lahko naročite, pa ne zdaj tega početi, da se suje vašo konkurenco za nekaj stotakov. In nimate niti prstov, kaj je to zraven. Razi tega, da ste denar nakazali pa naročili, imamo ne pridi prave, ki so to pripravljeni narediti za male vsote. Na darknetu so pripravljeni narediti še marsikaj, ampak o tem raje ne bi. Zadnja stvar, šparam. Ja, vse deluje. To veliko krat slišimo v podjetju. Mi ne rabimo varnostnega pregleda. Mi noč ne rabimo noveni požarni pregled, nam vse deluje. Ne rabimo novi slikal, ne rabimo sviča, ne rabimo. Ja, dokler ne šparate tako, da veliko plačujete zaradi takih stvari. Varnostno posodabljanje informacijske infrastrukture, se pravi strežnike, delovne postaje. Mogoče, če se tako izrazim, kar informacijsko avtocesto. Zakaj? Ne spadajo samo strežniki, delovne postaje, ampak tudi stikala, storitve, ki jih dajemo na splet, vtičniki, ki so na web serverih, potem oddaljeni dostop, kot smo že videli. In kaj bistvo tega? Ravno to, a ne? Socialnim inženiringom napadalec izve, kakšno je vaše uporabniško ime in geslo. Ko izve, kakšen imate dostop do vašega omrežja, bo najprej poskušal ravno s tem uporabniškim imenom in geslom priti v vaše omrežje. Takrat je že žal prepozen, on je nota. Segmentacija omrežja, seveda, to ni zato, da bi vas zdaj učili kaj in kako, ampak zato, da veste, da ta možnost obstaja, da jo lahko izkoristite in omilite posledice napada. Se pravi, če že napadalec pride v vaše omrežje, je v ločenem segmentu omrežja, odkudar se bo težko premikal naprej, če so predpisana varnostna pravila oziroma kontrolne liste ali pa tukaj še kakšen intrusion detection sistem. Potem upeljava detekcijskih mehanizmov, se pravi, da poskušamo tovrstne napade in incidente čim prej odkriti in pa na koncu izdelava načrta okrevanja. Zakaj? Če se nam že napad zgodi, je pomembno, da vi poslujete normalno čim hitreje naprej. Uveljivnice, uporabniška imena in gesla. A kdo vidi svoj monitor v tej sliki spodaj? So nalepke z uporabniški imeni pa gesli. Ja, veliko krat se zgodi, da najdemo tudi kaj takega. Ne? Dobro, če to v vaši pisarni doma pa do zaklenjena pa tako naprej še nekako mogoče, sicer to odsvetujemo. Obstaja veliko orodij na internetu, kjer si lahko jih snamete in tale gesla shranjujete na drugačen način. KeePass je ena izmed takih odprtopodnih oziroma zastonskih zadev. Privzeto uporabniška imena in gesla. V okviru varnosti pregledov veliko krat najdemo privzeta tovarniška uporabniška imena in gesla na različnih videosistemi, na različnih tiskalniki, ko boste rekli, sej, kak pa zdaj tiskalnik, se sam tiskam. Ne, hekeri ga lahko uporabijo za odskočno desko. Ne dolgo nazaj se izvajo varnostni pregled v enem podjetju, kjer sem imel en hud tiskalnik. Uno šiša vrija, vade zuba, kako so že včasih rekli. Ne? In zanimivo je bilo, da pri tem tiskalniku sem najdel zadaj celotni Linux operacijski sistem. To pomeni, če je nameščen celotni Linux operacijski sistem, ga hacker lahko izkoristi in je en tiskalnik točka, odkoder hacker nadaljuje svoje vdore in izvaja svoje aktivnosti. Gesla zapisana na monitorju pod tipkovnico. Tega je ogromno. Kompleksnost gesel, kot sem že omenil, gesla 1, 2, 3. Veliko krat, ko izvajamo te phishing preglede, sicer z podpisom NDA in tako naprej, vidimo samo tisti, ki izvajamo te preglede, kakšne imajo ljudje gesla v podjetju. A veste, da sem doživel, da so v treh različnih podjetjih imeli geslo poletje 2018. A ne, zanimivo. Ja, seveda, najpreproste je geslo zamenjati na tisto obdobje, kaj je, in pol kar imajo vsi. Zdaj bo zanimivo zima oziroma jesen 2019 in tako naprej. Ne? Ali pa zaupanje geslo sodelavcem. Pohitro poveš geslo tako, da v tvojem imenu lahko kaj popravi, če je že nujno potrebno. Ne? Spreminjanje geslo Wi-Fi 2.12, to smo videli letos, recimo, ne? Kaj to pove, da od 2.12 niso zamenjali geslo na Wi-Fi. Ne? Daleč od dobre prakse. Ne? Tudi na to je treba paziti. Zavedanje, da je geslo na udaru takoj za dostopom do neke spletne strani, to ne bo tista prioriteta, ki jo morate nekako upoštevati. Se pravi, če je že dostop do spletne strani, je namenjen ravno vam in takoj zatem je vnos
uporabniškega imena, gesla. Se pravi, kot smo prej že omenili, dvofaktorska autentifikacija je ena od teh zaščit. Upeljava zaščite pred brute force napadi, se pravi, to je v povezavi z zadnjo točko mogoče omejevanja števila napačnih vnosov. Zakaj? Ko nekdo poskuša večkrat opisati gesto in je napačno, se sistem po določenih napačnih vnosih zaklene za določen čas. To je mogoče v povezavi z zadnjo točko. Kompleksnost gesla, kot smo že omenili, prakse je pa se daljša 14 znakov. In pa tisti, ki ste malo bolj domiselni pa kreativni, pa če poznate mogoče kakšen od šifrenih sistemov, a ne? Morzeva beseda, ampak ni šifrirani sistem, ne? Ampak lahko enostavno vaše, ki imate v gestu, zamenjate s pikami in črtami. S tem že avtomatsko geslo podaljšate in dobite večkrat višjo kompleksnost. Zakaj? Zato, ker tudi tisti, ki bi ta gesla napadal oziroma krekal, bi te karakterje nazadnje upošteval. Se pravi, najprej so številke, potem so črke in na to so še posebni karakteri. In pa seveda ne pozabiti na periodično zamenjavo gesla. Se pravi, neko časovno obdobje, ko se to geslo zamenja. Zdaj naslednje vprašanje bi bilo iz moje strani, koliko vas posluje in je vaša spletna stran oziroma spletna trgovina primarna stvar za vaše poslovanje, pa ne bom rekel, dvigajte roko, da vas ne bomo izpostavljali, da vas ne bo kdo že hekal popoldan. A ne? Seveda, spletna stran je več ali manj v vseh podjetjih že danes nuja. Veliko nas in vas spletno stran uporablja za spletno prodajo in tako naprej. Ker pomeni, da spletna stran mora živeti 24/7/365 dni. In če je nekdo toliko časa na razpolago, je toliko časa na razpolago tudi hekerje. Hekerji seveda lahko spletno stran izkoristijo za nadaljne napade. Zdaj povedati je pa potrebno tudi še tole. Ne? Spletne strani velikokrat lahko naredimo na podlagi odprtokodnih sistemov. Tam je nek WordPress, Joomla in tako naprej, ne, ki jih dobite za ston na internetu. Ne. Sami taki sistemi so dokaj varni, zaradi tega, ker skupnost skrbi za varnost tega, ampak še vedno se pojavijo kakaj tisti, ki smo prej omenili Zero Day, se pojavijo kakaj Zero Day ranljivosti. Takrat je vaša spletna stran lahko zelo ranljiva. Ne. In hekeri takrat zelo, zelo aktivno delujejo, da lahko pridejo do tega. Kaj lahko naredijo hekerje za spletno stranjo? Zdaj tale so izrazi cross-site scripting, SQL injection in tako naprej. Ne bom vas smatral za tem. Cross-site scripting v bistvu samo pomeni, da vas speljajo na neko določeno povezavo in tako naprej. Skratka, hekerji imajo od tega korist. SQL injection pomeni, da vam na nek način, ker nimate tega porihtanega, udarajo v bazo, ne? In vam v bazi pogledajo podatke o vaših uporabnikih, o njihovih kreditnih karticah, bolj ste že v nasprotju z GDPR-om in tako naprej. Tle je treba biti zelo, zelo, zelo previden. In ena zadnja, kot sem že prej omenil, DDoS. Distributed Denial Service, lotijo se vas lahko tudi na tak način, če nimate ustrezne zaščite. Zdaj, spletno stran se ga lahko tudi gostujete zunaj pri zunanjem, ponudniku storitev lahko jo pomate na svojih storitev v podjetju. Ne? Zdaj, lahko rečem, da veliko zunanjih ponudnikov teh storitev ima že dost ustrezne rešitve. Pomeni, da v primeru varnostnega pregleda, ko pregledujemo neko spletno stran, naletimo tudi na take spletne strani, ki nas po 10 sekundah zabrišajo po domače rečeno ven in nam ne dovolijo nadaljnega pogleda, tako da moramo dejansko uskladiti z ponudnikom storitev, da nas da na posebno white listo in nam dovoli pregled. To so ta dobre zaščite in v takih primerih ne boste imeli izgube poslovanja na podlagi spletne strani. Zmotno je razmišljanje, da vaša spletna stran ni aktualna ali pa da ne seboj nekih podatkov, ki so pomembni za poslovanje oziroma za vaše podjetje. Prva možnost, ki je na voljo, pa ki lahko dejansko vsak izmed vas naredi, je zelo preprosta, če ne zna delati z datotekami na informacijskem sistemu, je htaccess datoteka, ki se nahaja v root direktorju spletne strani. Na ta način, če imate vi na primer spletno trgovino, lahko že omejite dostop iz slovenskega prostora na to vašo spletno trgovino. Zakaj bi to spletno trgovino ponujal nekomu v
Avstraliji, nekomu v Ameriki in tako naprej. Pa Kitajci. Implementacija HTTPS protokola, kar pomeni, da je na nek način kriptirana povezava do strežnika in dovolj varna, seveda v koncesiji z certifikati, se pravi, sam HTTPS protokol nemo, da izkorišča za komunikacijo certifikate. Ustrezno varnostno arhiviranje, kar pomeni spletno stran oziroma vse podatke, ki jih imate na spletni strani, ustrezno arhivirajte, da ob morebitnem incidentu jih lahko preprosto restaurirate. Ustrezna varnostna politika, periodično posodabljanje tičnikov. Sprav, tako kot je prej Boris omenil, da imate neke proste odprtokodne rešitve na spletu, na katerih lahko postavite spletno stran, je zelo pomembno, da se ti vtičniki posodabljajo. Veljava sodobnih mehanizmov, kot smo že prej omenjali, Next Generation Firewall, Next Generation Intrusion Detection sistemi. In pa ne pozabite, ob koncu tega predavanja bo ravno kolega pokazal, kako preprosto je tako spletno stran sklonirati. Bodi si za namen phishinga, bodi si za kakršen koli drug namen. V bistvu smo se prebili čez tistih pet najpomembnejših stvari. Ker je zadeva dosti aktualna, je dobro vedeti, kaj je na hekerskem jedilniku danes tisto, kar je najbolj zanimivo. Zdaj nismo se zmudili, ko smo napisali od okolja. A je komu tale kratica poznam, veh to, kaj pomeni. IT vsi vemo, ne? Informacijska tehnologija od operativna tehnologija. Operativno tehnologijo srečamo danes bolj kot ne v proizvodnih okoljih in smo jo že srečevali prej, ampak operativna tehnologija je bila čisto ločena od informacijske tehnologije. Za operativno tehnologijo stoji tudi to, ko nadaljavo lahko recimo na enem klapajo toplotne črpalke, imajo pod nadzorom razne krmilnike in tako naprej. In seveda recimo zdaj tudi v enem hotelu, kjer imajo ogrevanje, pa kjer je nek bazen ali pa nekaj takega, vse lofa preko te operativne tehnologije. Doziranje klora v bazen, etc., etc. Tega je ogromno. Distribucija, elektrike, pri elektrodistributerji, vse temelji na OTE-ju. To je bil svet zase, zaprt. Zakaj smo ga združili? Je zato, ker je najbolj preprosto doma iz naslonjača, a ne, vklopiti toplotno črpalko, ne vem, tam nekje. In ker je najbolj preprosto pogledati, koliko je vlage, pa koliko je temperature tam nekje, pa koliko je tistega klora tam, kjer smo hotelu v bazenu zletel notri in tako naprej. Zdaj, to okolje, OTE okolje izvira, kot sem že povedal, mogoče 20-30 let ali pa še več nazaj, ne, oziroma ne, kaj dosti več nazaj, ne, ampak takrat niso niti razmišljali v teh okoljih, da bo pa mogoče nekdaj nekdo dostopal že oddaljeno tudi do teh naprav. In na teh napravah najdemo preprost dostop, da se povežemo na njih in niti nas ne vprašajo za username pa password. Zdaj, nekateri so se lotili tega združevati na pravilni način. Veliko se jih je lotili tega na tak način, kaj je šef rekel. Pa dej, ne moramo mi to zrihtati, da jaz dostopam, pa da vidim tam dolgo proizvodnik, koliko število komadov se je tole naredil že danes, ne. Ja, lahko, seveda, vsi ustrežajo tole, združijo, povežejo direktorov računalnik, pa zakaj bi direktor računalnik, direktor bo hodil po celom podjetju, pa naj ima dostop od kodarkoli, ne. Ja, samo odpiramo obraze tudi hekerjem na tak način. Jaz pravim, to je trenutno raj za hekerje. Če pridejo iz IT sveta v OT ali obratno iz OT v sveta v IT, ja, se lahko marsikaj se godi. Stari sistemi, ko smo rekli, so brez varnosti. Sistemi, ki jih ne smemo posodavljati. Prej smo govorili, treba je določene stvari redno posodavljati. Ker so te stvari toliko stare, še veliko, a se to še spomni Windows XP. Na Windows XP še lahko je take stvari. In če gremo Windows XP, posodobimo v celoti, bolj take stvari nekaj ne delamo. In včasih določenih stvari ne smemo posodobiti, je pa seveda treba vedeti, ko to združuješ, na kak način stvari združuješ. Zdaj, take stvari, kje ima recimo kdo, ne vem, razne te SCADA sisteme in tako naprej, odprte v svet, lahko najdete tudi na spletni strani Shodan, spletna stran, na katero lahko grete vi, na katero stran lahko gre hacker, na katero strani se znajdejo tudi veliko krat ljudje, ko tam pač malo iz dolg časa poizkušajo. In pred leti, vem, da je na tej spletni strani pristal naslov eno od avstrijskih žičnic z uporabniškim imenom pa geslom, kjer si lahko napenil iz zajegovor, pa vrtel hitrost
oziroma nastavilo hitrost, kako se je gondola obrača. Strašljivo, ne, če bi bili na tisti gondoli. Se strenjamo vsi. Zato, ker pač nekdo ni pomislil, da bo to dostopno tudi iz interneta. Ne. Zdaj, primer slave prakse doma. Da ne boste mislili, da bomo tole foto zdaj pregledovali, ker v bistvu ni koda. V okviru enega varnostnega pregleda pri naših ponudniki smo zasledili neko čudno zadevo in smo šli preko brskalnika pogledati, kaj bi to naj bilo, da vam povem, kako to zgleda, na kratko. Ko smo dobili uporabniško ime pa geslo za vpisati, probaš pa čist admin, pa ni šlo. Pa rut, pa tudi ni šlo. In ko smo rekli, ok, že imajo nekaj geslo nastavljen, ne? In kar nas je vrglo ven, je rekla zadeva, to je Siemens Building Technologies Climatics Web Server, kar pomeni krmilnik. Sam tole sem prinesel v Google in spodaj sem dobil rezultat tovarniškega uporabniškega imena in gesla. In potem sem se seveda vrnil en korak nazaj in rezultat je bil tak, vidite, to ni prevedeno, gre za slovensko zadevo, zato jaz pravim doma treba najprej po mesta, ne? Imam pod nadzorom v enem mestu veliko število toplotnih črpalk. Seveda smo to na to upozorili tudi konkretnega uporabnika tega, veste kakšen je bil dolg? Vse sem že pred leti vdrli na ta sistem. Ne? Dokler ne bo nekdo začel ponedeljek, torej sredaj četrtek, petek nastavlja temperature po svoje, pa dokler ne bo spremenil tega uporabniškega imena pa gesla do nekaj drugega in ko tisti originalni vzdrževalec ne bojo več dostopa, bo ljudi zeblo, bo verjetno za določen znesek pripravljeno štet marskaj, sam da bo dobro nazaj po kontrolu tole. Kako se zaščitimo, pa še Matjaž na teh področjih? Moramo se zavedati, da ta okolja so specifična, predvsem zaradi njihove dolgoletne tradicije. Ne? Se pravi, so stari operacijski sistemi, stare verzije programske opreme, ker se ne posodabljajo, ker so kritična infrastruktura. In zato neke vrste posodabljanje ne pride do upoštevo. Kaj pa možno narediti? Možno je uporabiti rešitev, kot so neke vrste anomaly detection mehanizmi, ki temeljijo na stvarnem učenju. Se pravi, na ta način odkrijemo, ali nekdo parametre posameznega krmilnika spreminjal, ali kaj dodajo, kaj odzemo in tako naprej. Potem je zaščita posameznih komponent sistemov, tukaj noter, nekaj so stari, za tri mikroprogramsko opremo. Se pravi, tukaj imamo SafeLock, Portable Security, dva produkta, ki temeljita še na starih operacijskih sistemih, se pravi, z njimi lahko zaščitite tovrstne naprave. Priprava načrta okrevanja, definitivno takoj, oziroma najpomembnejša stvar, zakaj, če si že izgubite proizvodnje, morate čim prej nazaj spostaviti. Preventivni varnostni pregled, se pravi, tukaj vam lahko pomagamo, da odkrijete te kritične elemente, jih ponavadi identificirate in stari premaknete v neki segment omrežja, ki je mešno bolj zakrit. In pa seveda integracija incidentov v sistemu obveščanja. Zakaj? Zato, da boste tako vedeli, ko gre nekaj v takem sistemu naroka. Tako, s tem smo nekako zaključili današnje druženje. Ozaveščanje zaposlenih ne ostaja kot primarni nasvet, za vse vas pa popotnica. Če se vam elektronska pošta zdi sumljiva, jo preverite na način, da pokličete tistega, ki je poslal. Ne vrčujte na IT strokovnjakih ali na mnenjih. Vaš IT direktor redno posodablja sisteme, strežnike, se pravi vso programsko opremo, ki jo imate. Pa ne vam ostane nekako v zavedanju, kar je poceni, je lahko na koncu zelo, zelo, zelo drago. Boris, so še kaj pozabila? Seveda, ozaveščanje, a ne? To bi bilo tudi z moje strani vse, jaz sem vam lepo zahvaljujem, sicer bi vas želel opomniti še, to smo mi dali v našem marketingu, voucheri za kibernetsko varnost in 10% popust, ki ga lahko dobite za izobraževanje zaposlenih, pa ne pozabite na kviz, testirajte svoje znanje, kako lahko tarča hekerjev sta. Hvala lepa. Hvala lepa.